Je kva, še eno rundo vžgal. Ale te zelenje ni zdoba. Bejnje te zbog. Da še došli ti. Ja, daj pa je to zelenega naroč. Majster, daj pa te zelenje. Aj, to kakšna brzina. Daj pohit, kartice mi vzmakali. جاي يطلبني منا يا يابا لا تظلم.
Bravo, Jure! To je tako, če nimaš kolegov, ja, da bi te slikali, pa moraš pa samo s proživcem. Naš kuža je hodil, sosedi v vas, ga psička vabila je vsak dan na glas. Potem, ko putke pospravil je spat, je tačke si čistil in šel vasovat. Naš kuža je pridan in rada ga imam, čeprav poležava, zimci vz dan. Naš kuža in rada ga imam, čeprav poležava v senci vz dan. Rekel, kva delaš? Dajem gor zele, za devščino. In posaš posnut mučo, kam pa? Mejhni so malo tele, panceri. Turna se je začela, turna! Že čez tole prideva, pa mogoče pa ne v stranki vode, kaj pera. O, kako močno sonce. Joj, meni se kar bledilo. Lega, lega. Vodema, vodema. Jure, to ni neč, to je ta Morgana. Počak, Jure. Energijo uporabljam za brez jeza. Počak! Voda! Pusti, še meni malo! Še meni malo! Rešena sva! Nisva! Ni vode! Ni vode! Ni vode! Ne prava! Ne! Gor! Stupid tourists! To na moj vodo zljuta, to na moj vodo zljuta! Sta šla dva kamenčka v puščavo. Ej, star, jej, kvaj folka, sam res. Pa sončil se, ej, the best, glej ti, baby. Hawasi, killa, tu soro fi. Kaj mrcine pasje? A merkate ovce, a? Ti sorfik, hayati v ruhi, ana
No, to spode je Vale do Ziz. Po naši bi rekel Dolina Zizik. A je tako vidva? Ja, Dolina Ljošk. Lej tam eno. Z njim zaspal, kako da se sliši glas morja. Kdo igra, kdo igra, kot bi vetro se stvari priznal. Z njim zaspal, z njim zaspal.